Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v zadnji avgustovski kroniki tedna. Odvili so se tradicionalni že 23. Aljaževi dnevi. Gasilke in gasilci Pagada Kranjska Gora so izvedli tradicionalno vajo treh občin. Za otroke so poskrbeli v Rutah. Objavljamo pa tudi rezultate turnirja v balinanju v organizaciji športnega društva Varpa. Po jutrišnjem, torej v torek, se spet začenja pouk v vseh gorenjskih šolah. Seveda bo poostren nadzor pred vsemi gorenjskimi šolami, predvsem pa je pomembna varnost vseh otrok. Tudi mi želimo vsem šolarjem varno in uspešno novo šolsko leto. Na Dovjem in v Mojstrani so se odvili tradicionalni že 23. Aljaževi dnevi. Letos je organizacijo prevzelo turistično društvo Dovje Mojstrana, ki ima od letos novega predsednika. To je postal Matjaž Podlipnik. Letošnji Aljaževi dnevi so tudi hkrati zaključek poletne sezone za turističnim društvom Dovje Mojstrana. Je kar nekaj projektov in pa seveda prireditev. Kaj vse je za vami? Verjetno ste zadovoljni z opravljenim delom. Ja, z opravljenim delom smo lahko pravzaprav res kar zelo zadovoljni, torej 23. Aljaževi dnevi so nekak logičen zaključek poletne sezone na Dovjem in pa v Mojstrani. Letos smo se skupaj pravzaprav začeli s tradicionalnim, zdaj že lahko tako rečem, jurišem na Dovško babo. Potem se je vse skupaj nadaljevalo s še bolj tradicionalnim in pa jubilejnim 30. večerom na vasi. Kasneje pa potem pride tudi 120-letnica Aljaževega stolpa na vrhu Triglava. Tudi tam smo bili aktivni, smo sodelovali pri celotni prireditvi. Nekako smo tudi poskušali okrasiti Dovje in Mojstrano s transparenti. Poleg tega pa smo v središče Mojstrane pripeljali tudi eno lepo hišico, kjer smo v mesecu avgustu vršili informacijsko dejavnost in tako nekako turistom približali naše informacije, konec konca tudi našo novo brošuro vseh ponudnikov, ki smo jo izdali prav letos. Poleg tega smo seveda bili aktivni tudi na drugih področjih. Trudili smo se tudi z enim čisto novim projektom. V naslednjih dneh pričakujemo, da bo zaključen ta projekt. Torej, pripravili smo en zelo zanimiv imidž film o Dovju in o Mojstrani, pa v krajih in vasih pod Triglavom, v objemu triglavskih pravljic. Seveda pa smo nadaljevali tudi s prireditvijo skozi ves avgust, na kateri smo želeli prikazati ročna dela vseh pridnih kmečkih žena oziroma pridnih rokodelk pod Triglavom in pa v celotni Zgornjesavski dolini. V celotnem mesecu avgustu se je namreč pred turistično-informacijskim centrom vršila stojnica z ročnimi deli, kjer so pa gospe tudi pokazale, kaj znajo in kaj zmorejo. Sedaj pa seveda Aljaževi dnevi, tradicionalni 23. zaključujejo poletno sezono. 27. avgusta leta 1889 je Aljaž prišel tudi na Dovje in zato je tudi prav, da Aljaževi dnevi ostanejo za konec avgusta. Tudi letos je bil program prireditev zelo pester. In kaj vse se je dogajalo? Ja, prvo naj povem, da smo zelo počaščeni, da nam je bila zaupana organizacija že 23. Aljaževih dni, ki so se dogajali na Dovjem, v Mojstrani in pa v Ratih. Rada bi izkoristila priložnost in se zahvalila vsem prostovoljcem, vsem društvom, s katerim smo dokazali, da če stopimo skupaj, tudi kaj lepega naredimo. Vreme nam je bilo naklonjeno. Začeli smo s petkom, ki se je dogajal, katerega dogodki so bili v kulturnem domu na Dovjem. Potem zjutraj tradicionalni gostilni pohod v soboto na Dovško babo, pri katerem nam je pomagalo planinsko društvo Dovje Mojstrana in pa gorska reševalna služba Mojstrana. Potem zvečerni dogodek, na katerega je vozil tudi brezplačni turistični avtobus, na relaciji Mojstrana Rateče in pa Mojstrana Koroška Bela, tako da smo posegli tudi v sosednjo občino in jo povezali s koncertom popularne glasbene skupine, katerih vodilni pevec je domačin iz Mojstrane. Čez našitke pada pramen plavi glas in obdaje tvoj neprismo strogo glas. Nižna roka ostro kliša, vse bi zate dal.
Hrati kazen in ljubezen sem spoznal. Nina, veš, ne bo ti huda, če grešim. Super peškom, če je treba, še storim. Glavce rodim. Tako, ko boš po cila cvitke, Nena, čas je da prizaj, cej tvoji modri kapi, razdajljiva. Poskrbili smo za pravce to presenečenje, obiskovalci pa so se lahko potegovali za sladki Aljažev stolp. V nedeljo nam je priskočil na pomoč Gorenjsavski muzej Jesenice za dogajanjem pred Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani, delavnice za družine. Na temo Aljaževega stolpa se je le prav, ker je letošnje leto 120 let, kar Aljažev stolp tudi stoji na vrhu Triglava. Potem ob 11. uri dopoldne smo se odpravili po poti Triglavske Bistrice skupaj z vodnikom Triglavskega narodnega parka. Popoldne pa v ratih tradicionalni zaključek Aljaževih dni, s pričetkom s koncertom domačega pevskega zbora Triglavski zvonovi in pa seveda Sveta Maša. Tako da smo zelo ponosni na vso izvedbo Aljaževih dni. V soboto se je odvila tradicionalna, jubilejna 20. gasilska vaja treh občin iz treh dežel. Sodelovali so avstrijski podkloštar, italijanski Trbiš in gasilci prostovoljnih gasilskih društev občine Kranjska Gora. To je bila leta že 20 let, kar smo naredili gasilsko vajo treh občin, podkloštar, Trbiža pa Kranjske Gore. Ustanovitelji smo bili te vaje oziroma začetniki, žal pokojni Jakob Vedam, komandant Trbiških poklicnih gasilcev Mario de la Meja in jaz. No, letos je bo pač ta vaja imela sploh, mislim, za mene tudi en žalosten prizvok, ker Mario de la Meja gre v penzion. To se pravi, da sem od vseh teh začetnikov tele vaje ostal sam. Vaja imela dva scenarija. Naš poveljnik Aljoša je to zelo dober prištimal. Rešovanje avtomobila, ki se... No, scenarij je bil tak, v bistvu, kakor da so otroce na avto vzeli in so se zvrnili tam gor na poti proti Kekcu. Potem se je avto zvrnil, noter so bili štirje ponesrečenci. Kranjska Gora, Trbiš pa podkloštar so to rešovali. Podkloštar ima izredno velike izkušnje z gašenjem, z rešovanjem na avtocestah. So tudi naše fante malo kontrolirali in so ugotovili, da fantje, ki so naredili ta tečaj na Igu, to zelo dobro upravljajo. Drug scenarij je bil pa gozden požar, ki se je pač iz tega avta razvil in smo iz Pišence smo potegnili celo vod v breh. In smo potem s tem, preko tega cevovoda napajali gasilska društva, ki so gasila gozden požar. Z našega konca se je udeležil Rateče Podkoren, Kranjska Gora, Paruta, srednji vrh. Potem so bili spod kloštra, je bil pač osrednje društvo Podkloštar, pa Selče Rigesdorf. No in Italijani so bili pa poklicni gasilci, pa prostovoljci, tista tri prostovoljna društva, ki so v Kanalski dolini. V glavnem vaja je bila, bom rekel, nekje na nivoju, zelo dobro je bila narejena in tudi zato te vaje delamo, ker imamo skupno tudi Tromejo, kjer smo v preteklosti ogromno krat gasili, ogromno krat smo mogli en drugega spoznavati, en drugemu pomagati in prav iz tega naslova je ta vaja tudi nastala. Zdaj moram reči tudi to, da je osnova, je bo druženje, prijateljstvo in na ta način smo tudi dosegli to, da se srečamo ali v Trbižu ali pa pod kloštrem gasilci, se pozdravimo, se poznamo in tudi od vsakega približno tudi vemo, kaj od njega pričakujemo, glede tehnike, glede znanja in glede vsega. In s tem je cilj teh sestankov, teh vaj tudi dosežen. Vesel sem, da ste se otaknili številu danes zbrali iz Avstrije, Italije in Slovenije na vaji treh držel, ki že več kot 20 let poteka na
območju naših občin, Trbiža, Podkloštra in seveda Kranjske Gore. Ideja, ki so jo speljali pokojni Vedam, pa Miro, ki je danes zdraven, pa seveda Mario, je obrodila res še kakšen sad in danes vidimo, da res delujemo kot eno. Tudi če bi se karkoli naredili, vidim, da se lahko eden na drugega zanesemo, da si pomagamo in to velja res veliko. Tako da jaz vam čestitam za današnjo vajo. Mladinski odsek pri Planinskem društvu Gozd Martuljek in Center za pomoč mladim Kranjska Gora sta v soboto pripravila tradicionalni dogodek za otroke od 4. do 15. leta starosti. Igrajmo se v rutah. Na večnamenskem igrišču v Gozd Martuljku so potekale igre, ustvarjalne delavnice ter poslikava obraza. Člani in članice športnega društva Varpa Gozd Martuljek so se 16. avgusta zbrali na domačem balinišču in izvedli turnir. Nastopilo je 7 mešanih ekip, ki jih je prišlo bodriti tudi kar nekaj domačinov. Zmagala je ekipa v postavi Bogdan Oman, Nevenka Košir in Aloj Smertal. Drugi so bili Andrej Kramar, Mojca Vasič in Drago Kotnik. Tretji pa Alojz Grilc, Tončka Zornada in Marta Mertal. Po turnirju je sledilo družabno srečanje, na katerem so sklenili, da je tovrstna tekmovanja treba čim večkrat organizirati, saj predstavljajo prijetno obliko rekreacije in prijateljevanja. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prvem septembrskem tednu. V soboto 5. septembra bo na sporedu tradicionalni, že 37. juriš na Vršič v organizaciji turističnega društva Kranjska Gora. Tekmovalke in tekmovalci se bodo pomerili v 5 različnih kategorijah. Star dirke bo ob 11. Od 11. do 11.15 bo zaprta cesta na relaciji Sporti bar Policija TGC Vršiška cesta do Erike. Od 11.15 do 14. pa bo zaprta cesta Erika Vršič. Občina Jesenice, natančneje Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu Občine Jesenice, na kratko SPV, vsako leto ob prvem šolskem tednu poskrbi za varnost otrok, ki po končanih poletnih počitnicah zopet začenjajo s poukom na jeseniških osnovnih šolah in njihovih spremljevalcev. Pri tem bodo sodelovali tudi jeseniški policisti, redari ter člani jeseniških prostovoljnih gasilskih društev, ki bodo cel teden prisotni v okolici vseh jeseniških osnovnih šol in bodo skrbeli za varnost osnovnošolcev, za mirni in tekoč promet v okolici šol ter za upoštevanje cestno-prometnih predpisov. Akciji se bo, tako kot vsako leto, pridružil tudi župan občine Jesenice Tomaž Tom Mencinger, ki bo pri usmerjanju prometa pomagal prvi šolski dan. In sicer najprej na lokaciji osnovne šole Toneta Čufarja od 7:30 do 7:55, potem na lokaciji osnovne šole Prežihovega Voranca približno od 8:00 do 8:25. Z akcijo, ki se je v vseh letih izvajanja izkazala za učinkovito in dobro sprejeto, želijo osnovnošolce, še posebej tiste najmlajše, čim bolj varno pospremiti v šolske klopi. Obenem pa tako otrokom kot njihovim spremljevalcem pokazati, kakšno naj bi bilo njihovo ravnanje skozi celotno šolsko leto, ko stalna prisotnost policistov, redarjev in članov SPV-ja ni mogoča in morajo zato za varnost poskrbeti sami. Za vse ljubiteljice in ljubitelje torkovih kinotek bodo pri Gornjesavskem muzeju Jesenice zadnjo letošnjo filmsko projekcijo priredili prav pod lipo na Muzejskem trgu. Za zaključek poletja na Stari Savi predvajajo slovensko komorno dramo Drevo, avtorice Sonje Prosenc. Film je bil premierno prikazan v tekmovalni sekciji Vzhodno od zahoda na festivalu v Karlovih Varih. Film bo na sporedu v torek, 1. septembra ob 20. V četrtek ob 19. bo v Kosovi graščini odprtje razstave 8 članic likovnega društva Kranj. Razstava bo na ogled do 10. oktobra.
V soboto 5. septembra ob 20.30 bo na trgu na Gorici koncert pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora. Srečanje gorenskih upokojencev v Bohinjski Bistrici bo v avtokampu Danica v četrtek 3. septembra 2015 s pričetkom ob 10. uri. Ukolikor bi se tega srečanja radi udeležili tudi vi, pokličite Društvo upokojencev Javorni Koroška Bela med 9. in 12. uro. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, za nami je zadnja avgustovska kronika tedna. Lep, miren in uspešen prvi septembrski teden želimo in nasvidenje prihodnič.